Ok, čau, folk, kjer odrašujem v novi video, kjer nam se jedno Fortnite, v glavnem spet mi je ena butasta ideja na glavo padla, v glavnem, a se spomnite mogoče prve sezone, ki ni bilo lih skinov, ki je bilo pač vse tako malo brez veze, ni bilo vrepov, kontrelov, nič ni bilo, vse kar smo imeli, so v bistvu default skini, ene par je bilo ta pravih skinov, ki jih je kdo kupil, ki je imel malo več cash-a, pa še to sam zaradi tega v bistvu, da je malo posvegal, ni sam, ni bilo tako kot danes, ki imajo tako vsi skine, a ne? V glavnem, danes sem dobil idejo, kakor sem rekel, da se vrnemo nazaj v prvo sezono, zdaj prvo, drugo sezono, hočem sam reči, da bo danes v bistvu taka epizoda nostalgična. V glavnem, tako sem se odločil, da ne bom imel nobenega skina, nobenega backpacka, imel bom čist najbolj default pickaxe, evo tega le, malo so ga sicer spremenilo, včasih je bil še bolj butast, in pa Mako glider, ki mi ga zmeru vsi zavidajo iz prve sezone, glider, evo ga. V glavnem, to je moj edin dokaz, da igram od prve sezone, ker takrat nisem novega skina kupil, kakor sem rekel, niti Battle Passa. Se pravi, to je to, tako bo zgledal moj layout, nič nijem realno. V glavnem, folk, prejem pa začel bi pa rad povedal, da se zahvaljujem enim zelo final dem iz SteelSeries, ki so mi poslali tega slušalka, ki imam tukaj, evo, SteelSeries in to brez žične, to je full ekstra dober, če nima žice, presežem, pa zatega, ker je en kabel manj na mis in je... Super. In ja, folk, SteelSeries slušalke so tako ali tako, kakor sem rekel, SteelSeries, kar nam pove, da so najboljši gaming slušalke, a ne? Tako da ja, začnimo z videom. Te, ki ima zelo gor, se imenuje Artisena, odspod je description za njihov Instagram in danes je v bistvu prvič sprobal v gameu in na koncu povedal, kaj si mislim o njih. Glavno, folk, zdaj nažalost je mapa čist druga, ful slabša, kakor prej. Zdaj sem se v bistvu odločil, da bom šel v enega bolj starejših krajev, verjetno ne vem, če sploh še kakšen iz prve sezone. Odločil sem se za Pleasant Park, tega se spomnim že od nekdaj. Imam v bistvu edin pravil, da ne si uporabljal pa pobirati stvari, ki so iz pač novejših sezon. Vse tam probam špilati, tako kot se je Fortnite špilal. Prvo, drugo, tretjo, mogoče malo četrte sezone, pač ful dolg nazaj, leta nazaj. V glavnem, šel sem v Pleasant Park, kakor sem rekel, tega se spomnim tako najdel. Mogoče kakšen retail je še, mogoče lihene tok, pa... A še kakšno sploh? To je to, to je to. Okej, lenda smo na hiško. Okej, prvo čest, okolo se že strelajo. Evo, tu. Aha, čak, en je not, en je z nami hiškim šestu, tudi spod ga presenetat. Evo ga. No, sigurno nisem tako dobro imel v prvi sezoni, ampak okej, pač, ne moram rekreirati tudi to, koliko sem bil takrat še bolj slab, kot zdaj. By the way, folk, a mi všeč moj urnik? Majčken se je spremenil od dunga, ki sem dal na story, en več free dan imam, ne zaradi tega, ker sem meni ne bi dal, bolj zaradi tega v bistvu, ker se mi zdi, da bo preveč kontenta, ampak bo preveč praznega kontenta, zaradi tega, ker bo pač treba preveč snimat, ne bom imel pa dosti cajta za ideje pa za te stvari, a ne, in ne bom se mogel spomniti takih genialnih idej, kakor je tale. Hecam se. Ampak okej, no pač, da razumete. No, kje si zdaj, fant? Evo ga. Zgoj česta ne pobereš? Mislim, se tale pa igra, kada je iz prve sezone. Okej. Tega nismo imeli takrat še, fuck. Zdaj ga prav še misliti zraven. Okej, to smo imeli. To je good. Takole, evo. Realno dost dobre stvari dobijam, točno tak, kak si bi želil. Temle je en, sam ga nisem skoraj nikoli za... Aha, lej ga, temle. To je pa še ta star John Wick skina, ga vidite? Ne, what the fuck? Ok, idemo se pohilati. A ste videli, mislim, da je on temle ta starši John Wick, se pravi, realno, da smo srečali tudi dost OG skin. Jaz imam sicer isto ta skin, to je skin, mislim, da je ta zadnji skin iz tretje sezone, The Reaper se imenuje, pa so oni dodali drugega, ki se imenuje John Wick, ampak tudi ta je bil v bistvu po John Wicku narejen, tako da... Ne, to je to! Oh, fuck! Nijem več materialov. Čak, sloh ne vem, kam bom zdaj šel. Ej! Ej! Kaj je ena, stari. En tle hod, čist zraven nas, presežem. Tako čist zraven. Aha! Evo, ta je mrtv, okej. Evo, okej. Tek. Umprej nam je saj med se spustil, tako da ni problem, če se dal svolka spravil name. Zelo bo tole četrti kill, a bo? Kaj te fuck je un tip? Kaj spizduje? Okej. Ni spizdu, no, sputi, o, moj bog. Tlele je, ta star John Wick, okej. No, učastni bo, John Wick. No, daj prid. Ajde, upad. Moj bog, tension! Tlele, lega. Aha. Fuck. Dobro, da ne znam jert, zelo je čist mrtv. Po mojem, on fama, sun moj, ker sem ga tam mogel prepustiti. Okej, po mojem si jo dal. Okej, zelo lep kill je bil tole. Tam od spod sem jaz pustil še neki... tega snajpa ni bilo, žal. Žal ga moram klepstiti.
Folk, meni je to žal, presežem. Sam pa če bi ga. Rekl sem, da igral čim bolj kot prvi sezoni, zdaj pa pobijam spaje, ki sploh niso igralci, ampak so del igre. Ki sploh, ki jih ni bilo tako, ki več kot pol leta, ali pa ne. En let pa pol nazaj, še ni bilo tega, takrat pa jaz kao zaigram. Ok, helikopter je nažal, sem s njim uporabil, čeprav bi ga ful rad. Opa, Wade. Opa. Ok, pet kill. Dobili smo minje. Pet minjev, brat. Super, še en medkit. Dobre stvari imel sam jih, nažalost, jaz se smem vzeti. Medkit bom tudi porabil, bom itak tam še enega. Les medkit. Ok, cool. Folk. Cool. Cool. Ok, no, naslednja žrtu. Naslednja žrtu sem bil skoraj jaz, pizda. Dobar, ok, sad. O, lepa, lepa, hvala za vse tole, kaj sprnesu. Dobar, zdaj se, lahko se saj do konca pohilam. Skor me je ubuti, pa sem se šel zajbavati, pa je pa realno skor ubu. Pa še tam od Rear Folk, super nagre, realno smo 12, tako. Če zmagam, sploh ne nekako naslov tega videa. Zmagal sem kot v prvi sezoni, se sploh dal šlo toliko črk not, stari. Če zmagam, itak ta zmagu. Zdaj, dropi, ne vem, če so bili takrat. Nisem zih. In zato ga... Bom na muzeju, I guess. Fak, koliko folka me vzelo ubil v komentarjih. Jebi ga folk, vzel bom drop. Vzel bom, zaradi tega, ker dobim not jump pad. Ker tudi ne vem, če so bili v prvi sezoni, lejte, ne spomnim se najbolj, nisem se dobro pripravil. Ta ideja je bila zelo tako, 5 sekund prej začel snemat, tako da deal with it, okej? Probam, trujem se, čim bolj, kukaj je bila prva sezona, res probavam, se spomnim vse. Tudi zaradi tega, vidite, moj inventori ful slabi, ki bi lahko bil. Aha, na 345 je tamle vidim. Jo, zakaj nisem smel ga snajperja vzeti, no jebem ti. Evo ga. Nice, okej, 7 kilov, še nice nas je. Dobil sem bigija, nijam minija, to se rima. Nač ne štima, wuuu, okej. Zdaj moram še tega le spiti. O moj bog, v glavnem smo v riskiju. A je to riski, ja je. V glavnem smo v riski, dobili smo še enega bigija, prišli smo v krog, 7 folka, 7 kilov. Realno lahko podarim še svoj rekord kilov, zdaj skup zmagal je tega. Kaj še bi upadal s to, podaril sem svoj rekord kilov v kao prvi sezoni in zmagal. I'll take it. Oh fuck, ajde lahko do not. Videl, da je tale tudi igral, kot da bi v prvi sezoni. Naredil tower, pa čakal. O moj bog, še en free kill, what the fuck je dan z igro? Okej, I dig it. Vse prav. Skar! Okej, mislim, ne bom se branil, a ne? In še Skar, Skar, zdaj ni verjetno več najboljša puška, v bistvu nimam pojma. Včas je bila definitivna najboljša puška. Tako da ja, evo, zdaj smo v bistvu dosegali nostalgičen pik. Vrh, ki ga lahko dosežemo. Edina stvar, ki jo lahko še naredimo, da bo čista nostalgija še malo z mojim kanalom povezana, je, če umrem četrti. Nice try, bijač. Zelo lep strel. Zelo lep strel, sem njega zatrašana. In ali bo tole še en kill, ki ga bo dobil brez težav, malo izbuildov gor, še malo več. Nisem dober narrator, jebi ga. Okej, taj pa boljši od mene, super. Super. Četrti, a ti mene jebeš, dos folk smo pa dosegali čisti nostalgičen JTB video, razen tega, da sem imel 8 kilo, pač boljši sem kao jaz, jebi ga. Okej folk, to je to, ta video je izpadu majkevi, tako, zver sem najbolj jamro zaradi tega, ker sem bil četrti, da on sem fucking tok vesel, da bo lepo gumet. V glavnem folk, sprijed zaključimo, da povem, hvala SteelSeries za te slušalke še enkrat, ful so dobre, ful dobro se sliš, pač ja, najgaming slušalke, tako kaj na škatel piše, tako kaj je unboxing v prošu, če že, ni še, moj prijed čez en teden na Instagram unboxing za te slušalke, v glavnem folk, hvala za ogled in se vidimo še eno video. Čau folk! Čau!